Evo, dobar dan, danas imamo spet nove videje za moj YouTube kanal. Shorts 117 ali pa Shorty 117 ali pa 117. Za onih ki ne razumete angliščine. No, danes imam meni pripravljenih pet videov in zelo zanimive. Še posebej ena je misija Prometheus, se kliče, to je razkrivna misija, ki ga imel čez dr. Voss. On je znanstvenik ameriške strani, ki so odkrili neko anomalije tam. In to je antična globalna civilizacija, katera se skriva pred našimi očmi in so jo v bistvu zakrili. No, druga video bi bil odkrivanje neznanega, torej novih realmov ali pa, bomo rekli, multiversa. To pomeni isti planet v drugi. Multiverso pomeni si drugi ti. Ne vem, tle si stroje vodja, tam si pa lahko direktor neke firme ali pa si lahko v tretjem svetu si klošar. Mislim, to bi bila neka teoretična fora. Okay? Potem imamo, kdo so bili Overlordi of the Darkness. To bi bilo staro 500 milijonov let. To smeti se ne, ni bilo nekaj dinozavrov, ni bilo tako. To so bili v bistvu neka rasa Apexians, med prvimi rasa, v katerih so živeli v naši mlečni cesti ali pa galaksiji, ki so se najprej razvili in začeli interplanetarno osvajati ali pa čekirati ostale solarne oziroma planete, kakorkoli. In kaj se z njimi dogajali in zakaj se jih kliče gospodarji. V četrtem videu pa imamo kdo so naši zaščitniki oziroma alijanza, katera ščiti prav naš planet. To so spet napredna civilizacije, ki jih je več skupaj in je, oni so v bistvu zaščitniki, da ne pridijo tej slabi do nas, kakorkoli se pol med sabo tam trkajo. Zato, ker mi smo nekaj poskusna rasa hibridov. To se teorija govorimo, ne? Ampak se je lepo pogledati, ker je zanimiva tema. Ne? Potem imamo video 5, je pa katero strukturo naj bi našli v Antarktiki in valjda ni narejena iz strani človeka, ampak je narejena, ba je zelo sofisticirano, ker ima temperaturo, notranjosti in hieroglifo ne poznamo. Čeprav je tam, ne vem, minus 80-100 stopinj Antarktiki, lahko pride, ne? Je notri v tem prostoru pod ledom, ki se najdi, ne vem, temperatura 28 stopinj. In sploh ne vejo, kako, ne zakaj. To pa je bilo v juliju 2018 raziskano z mednarodni raziskovalci, kateri so tudi potem nekako čudežno izginili, ki so v bistvu poli gledali, kam so šli, kaj se je zgodilo z njimi. Pite Boga, kaj se je tam zgodilo. Ampak gremo pogledati to zadevo, kaj so dejansko, kakšno strukturo so našli, ne, pod tem ledom. Tako da, nič. Dajte se vpisati na moj kanal, ker vidim, da kanal zelo hitro raste. Še posebej, odkar dajem na Facebook, ker se me follow, jer se zelo pridni. Ima follow gledal in zna biti, da bo kanal lahko uspel, kar pomeni, da lahko pride dosti dindijina, ne? Kar ni bed, ne? Tako da, dajmo si pogledati zanimive teme, ker so res izjemne, čeprav so vam rekli malo čudne, ampak dajmo biti odprti, a ne? Povzeti malo tu, malo tam, pa ne biti toliko, bomo rekli, slepi. Prav? Pa bote fajn, pa se vidimo v naslednjih videih. Aj bo!